Če so se pred 80 leti zbrali ljudje poguma in srca za to, da so ohranili našo slovensko deželo in slovenski jezik, lahko naredimo spiralo še dlje, da so to tudi naredili v času Trubarja. In to so bili visoki intelektualci in visoki kulturniki in ta spirala zgodovinska se je potem tudi ponovila leta 1941. Točno so vedeli, da se morajo odločiti za fašizem ali pa proti fašizmu. Človeški pogum, glede danes, če pomislimo, koliko žrtev je padlo na slovenski zemlji in koliko ljudi je padlo tudi ne na slovenski zemlji. Takrat se je dogajalo to, da je zlo začelo zmagovati. In zlo je zmagovalo že od leta 1990. Se spomnite nasilja fašističnih vojakov nad otroki v Strunjanu? Se spomnite tega? Ali je to kakšna primerjava z današnjim preganjanjem mladincev v Mariboru? To so paralele. In ker je bila takrat Evropa razdeljena praktično, poglejte, kako se danes tudi Evropa deli. Takrat je Zahod prodal Češko Nemčiji. Kaj se pa danes dogaja? Poglejte, kako na Poljskem polovico prebivalstva prodajajo v bistvu komu? Nasilju, to so ženske na Poljskem, ki ne smejo delati abortusa, ki nimajo kontracepcije. To je nasilje nad ljudmi. In vse to je tudi pred 80 leti pripeljalo do upora. Ko je človek potisnen v kot, potem išče svoj izhod. Ali se bo potuhnil, podredil, ali pa se bo uprl. In to se je zgodilo takrat. In pravzaprav, če vzamemo nekakšno 80-letno spiralo in vidimo, da smo na disko točko, potem lahko vidimo, da nam ne preostane drugega. Ali da se podredimo, ali pa da se upremo. Seveda govorijo danes antikomunistični fanatiki o tem, da je bilo nasilje, revolucionarno nasilje. Kje je že bilo revolucionarno nasilje? Samo v ljubljanski pokrajini. Ampak nobeden od njih se pa ne spomne, kjer ni bilo komunistov, na Koroškem. Več kot 50 domoljubov so na Dunaju zaradi domoljubja gestapovci obglavili. Tega danes noben ne potegne v spravo in take neumnosti. Zato bi jaz rekla, da tudi še eno paralelo moramo vzeti. Paralelo po koncu svetovne vojne. Slovenija je izgradila popolnoma porušeno državo, zgradila je vse tovarne, zgradila je Luko Koper, zgradila je letališče, zgradila je marsikaj, bolnice, pa ne samo univerzitetni klinični center. In to je zgradila v 50-ih letih. Zdaj pa vprašam, kaj smo v 30-ih letih dobili? Dobili smo samo cestni križ.
stvar je. Če je bila v narodno-osvobodilnem boju zavest tako visoka, da je kar v 4 letih nastalo 4 debele knjige kulturne, kaj imamo danes? Nimamo. Kaj? Nimamo. Lahko rečem samo, da imamo odsupano Cankarjevo krizantimo. Leta 1943 je Josip Vidmar dejal na Kočevskem zboru. Izbrali smo pot časti, ker smo dobro premislili tudi pot sramote. Kaj imamo danes? Nobena razmišlja o poti časti in poti sramote, ampak samo o oblasti in denarju. Bodočo. Takrat je 2 leti po ustanovitvi osvobodilne fronte Josip Vidmar zapisal, kako so se v bistvu pogovarjali z vsemi skupinami. In pravi, nobena skupina ni bila prezrta, preneznatna in frakcije nobene stranke ni bila prezrta. Za osvobodilno fronto pa sta bila 2 pogoja. Prvi, sprejem osnov programa osvobodilne fronte in drugi, dostojna politična preteklost. Hvala vam.